po mojem ti bo dal nekaj za švasati, jaz švasal še nisem, tako da should be fun. Jaz sem malce zdaj. We got it. Čudo tehnike. Takole je vsak jutr, stari, vsak jutr. In your face. V epizodi prejšnjega tedna ste lahko spremljali peskanje našega razkosanega kombija. Peter Poles je odlično opravil nalogo. Ta teden pa prihaja nov mojster, švas mojster. Začel se je zelo zgodi, zelo vlažen, ampak važen, da gremo mi zdajle po kose v Helios. Po peskane, po barvane, ready to go. Tole je naše menda. To je točno ta kos, ki ga je v prejšnji epizodi Perica Poles, kralj peska s peska. Čim drugač tole z njega. Fajn teden, hvala za perhe. Enako. Takole je vsak jutr, stari, vsak jutr. Da pravi deci to ne poznajo, Marele, to ni, to je za pusije. Jaz sem vprašal, po mojem ti bo dal nekaj za švasati, jaz švasal še nisem, tako da should be fun. Enkrat delavca sem pripelil. Dobar dan. Evo, to je naš bulič, če si lahko predstavljaš. Zdaj, kaj bomo dal zbirati? Jaz sem malce zbirati. Meni se zdi, da treba veliko enih stvari za švasati, tako da zdaj bomo še ne tri tedne tukaj, ali kva, ne vem. Zdaj le Juri tamle pridno pripravila prve kose, ki jih bomo navarili nazaj na bulija. Te bomo pa mi cedilo na hitro naučili, ko se kakšen osnovan bar naredi, pa nam bo mačkem pomagal v par zadevi. Daj, tamle si čelado zim. Take lunce delaš in se lepo počas premikaš, ne? Okay. Ti daš po resnici boj, češ mogoče še 2x60, ne? Ne, ne bom treba. Resne? Resne. Čestitke. Tako. A vidiš tole ta temno črtico skupaj? Mislim, jaz nisem ekspert, zato rečem ta temna črtica. To je var. V bistvu sem prvič v življenju ravno kako zares nekaj za švaso, ne za probo. Sem kar ponosen. Špega je pa tist, ki bo tega bulja vozil, tako da jaz ne prevzemam do bena gornosti, ko je zdaj opišel. Cilil je bil danes cel car. Naredil je ta čvas, ker bi švasa že cel želene. Bližan. Ampak v redu. Ta čas je bil pa tudi Matej, ko pridem, pa je šel v Helios iskati stvari, ki so jih oni za nas spravili v temeljno barvo. V naslednjih par tednih bomo mi to poronali, popravili, prštimali, da bo spet v redu za zmontirati nazaj na avto. Ciril Komotar je odlično opravil svoje delo. V novi epizodi naslednji teden pa boste priča velikemu odkritju. Na podstrešju gospodarskega poslopja, po domače Skernja, smo našli... Počakajte še nekaj dni. Mimo grede, nismo še čisto pri koncu, spoznajte Tadejevo Moniko, ki je dokazala, da so tudi punce lahko mojstrice v avtomehanični delavnici. Moni je glikar izvala Cirila. Ciril je sicer naredil zelo lep švas, to za prvič. Moni pa pravi, da ona to lahko naredi veliko boljše. Zdaj, začneš, pa greš nazaj. Glej, ko je lep. Prav folk, da lepe punce ne znajo naš delati. In your face! Zadnji švasa je na polno. Cele kose se stavljajo v celoto, ampak imamo resno dilemo. 4. avgust, pravite, da je da zna biti ogrožen. Več čez en teden. Toliko za ta teden. Naj vam ne uide novo nadaljevanje vrnitve odpisanega. Naročite se na nove epizode. Kliknite subscribe.